Lepo pozdravljeni. V naslednjih tedenskih oddajah se bomo ozrli nazaj in se spomnili najpomembnejših dogodkov prve polovice letošnjega leta, ki so se iz meseca v mesec zvrstili v Posavju. Začenjamo s pregledom v občini Krško. Krški občinski svetniki so imeli na januarski seji na mizah osnutek nove pokrajinske zakonodaje. Svetniki so se strinjali z mnenjem, da Posavje mora imeti svojo pokrajino. Zadnji osnutek, pripravljen v novembru 2020, predvideva 10 pokrajin, med drugim tudi zasavsko-posavsko pokrajino. Svetniki so se strinjali, da si Posavje zasluži in mora imeti svojo pokrajino, za katero si prizadeva že 30 let. Vsi dosedanji sklepi, pobude in ukrepi, ki smo jih sprejemali v Posavju, grejo na to, da bi bila Posavje samostojna pokrajina. Moje mnenje je, da moramo vsi v Posavju strmeti k temu, ne glede na to, da so želje in pobude s strani Ljubljane in države drugačne. Mislim, da so vse občine vseh svojih dosedanjih dejanjih podpirale to samostojno pokrajino Posavje. Jaz mislim, da Posavje kot samo Posavje je dosti veliko in bi lahko bilo samo kot regija. Tudi ne nazadnje, mi imamo tle dol sigurno več podjetja, že zdaj delajo posavske občine boljše kot pa gor za gorske, s tem, ker je bilo nekaj omenjeno celo, da ne bi bilo Trbovlje kot mesto, prvo mesto, Krško drugo, se pa absolutno ne strinjam in še vedno podpiram in zagovarjam Posavje kot svojo regijo. Ustanovitev pokrajin v Sloveniji je nuja. Žal, že tega nismo storili v preteklosti. V Posavju smo vrsto let gradili podobo Posavja kot bodočo slovensko regijo. V tem primeru je sedaj državni svet in stroka poskuša spraviti skupaj drugačno regionalizacijo, se pravi regijo od Jesenic na Dolenjskem do Litije. Svetniki so se strinjali, da tako zgodovinsko kot teritorialno Posavje in Zasavje ne povezuje nič razen Save. Bojim se, da nas je v preteklosti premalo povezovalo. Res je, da nas povezuje reka Sava, mogoče še energetika, izgradnja hidroelektrarn na spodnji Savi, drugače pa nekega posebnega medsebojnega povezovanja in sodelovanja v preteklosti ni bilo. Zato računam, da bo ta proces stekel in da bo Posavje samostojna pokrajina. Jaz mislim, da je že tako Trbovlje Zagorje že kar dosti odmakljeno od Posavja. Rade, če so še tle nekje, tam se pa potem Savinja pa Sava se razčlenijo in združujejo in tam noter, ne vem. Jaz mislim, da je Trbovlje Zagorje bolj spada pod Litijo in on del gorno. Posavje se lahko pohvali s sodelovanjem vseh šestih občin, zato je želja, da statistična regija postane pokrajina. Se pa zavedamo, da so potežne drugačne, da obstaja tudi neki določeni standardi oziroma neke zahteve, ki pomenijo združevanje preko 100 tisoč prebivalcev znotraj ene regije oziroma ene pokrajine. In zato bomo pač verjetno nekoliko teže s tem prodrli. Ampak kljub temu nekako je naša pokrajina že preko 20 let v funkciji in si pač želimo, da bi taka tudi ostala. Če ne bo šlo drugače, bodo predlog združitve z Zasavjem podprli, dodaja župan občine Krško. S tem, da imamo kar nekaj pripomb, naše strokovne službe so pregledale precej podrobno oziroma natančno so pregledale vse predloge, tako zakon o ustanovitvi, kakor tudi zakon o delovanju pokrajin in pa zakon o financiranju pokrajin. Pripravili smo približno 5 strani pripomb. Kot pa sem že uvodoma rekel, je verjetno največja pripomba ravno to, da bi želeli ostati kot samostojna pokrajina, pokrajina Posavje. Omenjene pripombe so predstavili občinskemu svetu. Na podlagi teh izhodišč bodo pripravili predlog mnenja, javna razprava pa bo na temo pokrajin potekala še do 1. julija. Po večmesečnem pouku na daljavo so se februarja v šole vrnili vsi učenci od 1. do 3. razreda. Poglejmo, kako je bilo na osnovni šoli Jurija Dalmatina Krško. Tako da so po skoraj 4-mesečnem premoru v šolo prihajali učenci prve triade. Gresta kar počasi grdo robo, gresta z mana? No, pridita. Evo, še en objemček. Se vidimo kmalo, da? Še en objemček. Čau. No, tako. Lep pozdrav, Jurija. Danes prihaja tako v šolo 257 učencev in pa približno 61 zaposlenih, torej učiteljev in drugih strokovnih delavcev in pa tehnično in pa administrativno osebje. Ponovno odprtje šol so pozdravili tako zaposleni kot starši. Veseli smo, da smo se lahko vrnili, prvošolčki, zdaj čakamo, da se bojo pa še to veliki lahko. Še šestošolca.
ki pa zdaj dela od doma že tukaj dolg in je kar težko. Zdaj res je bilo kar dolgo, ne? Mislim, da smo 12 tednov odštevali kar nekaj časa, pa veliko sprememb je bilo, pravi, ali bo ali ne bo, ne? Smo vsi v bistvu čakali, nam je to kar malo porušilo neko delovno rutino, tako da je sigurno zdaj to dobrodošlo in za, bom rekel, vrnitev v nek delovni proces in seveda za otroke, ne? Za njihov neki ritem in pa druženje in vse, kar spada zraven k šoli. Ne? Pripravili smo se tako, da seveda poskrbimo za vse preventivne ukrepe, da jih spoštujemo, da spoštujemo tudi zdaj pri prihodu v šolo vhode, posebej za učence prvega razreda, posebej za učence drugega in tretjega razreda. Pomembno je, da bomo delali na higieni rok, higieni kašlja, razkoževali prostore, najbolj izpostavljene dele v učilnicah in v šoli. Poskušali se bomo veliko gibati, glede na vreme, nam verjetno na prostem ne bo tako uspelo, bomo pa zato izkoristili vse prostore športne, ki jih imamo v sami šoli. Na šoli so se dogovorili, da se v tem tednu posvetijo ponovnemu navezovanju socialnih stikov in ne toliko utrjevanju učne snovi. Starše prosijo, naj otroke, če je le mogoče, pripeljajo le k pouku in ne tudi k jutranjem varstvu in podaljšanem bivanju. Ker v tem primeru ne bomo mogli zagotoviti tistih mehurčkov v okviru oddelka, ko naj se otroci ne bi mešali. Vsi zaposleni so se morali testirati, večina se jih je že v ponedeljek. Včeraj je bilo napotenih 50 učiteljev in pa ostalih delavcev šole na samo testiranje. Od tega je bil en test pozitiven, tako da mi smo organizirali delo drugače, glede na to, da je to bil zdaj en dan prej, pravzaprav ni bilo to niti taka huda težava, je bil pa to zaposleni kot tehnično osebje. Po zimskih počitnicah, ki bodo naslednji teden, upajo, da se v šolo vrnejo vsi učenci. V Mestnem muzeju Krško so konec februarja odprli razstavo Adam Bohorič Proste zimske urice o latinsko-kranjski slovnici. Gre za razstavo originalnega Bohoričevega dela in predstavlja sklepno dejanje Bohoričevega leta. V Wittenbergu natisnjena slovnica se je ohranila v več izvodih, v Mestnem muzeju Krško pa je razstavljen eden izmed treh, ki jih hrani Narodna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani. Imamo prvič priložnost, da izvirnik Bohoričeve slovnice vidimo tudi v Krškem. Do zdaj ta knjiga še ni bila nikoli po naših podatkih razstavljena v tem našem mestu. Razstavo so pripravili v sodelovanju z Narodno in univerzitetno knjižnico, umestili pa so jo v razstavišče Jarnovičeve hiše. Samo razstavišče je pravzaprav v primerjavi z ostalimi muzejskimi razstavami, ki so v tem prostoru danes razmeroma prazno. Mi smo ga napolnili samo z besedilom, ki ga je pripravil predstojnik Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Njegovo besedilo smo izdali tudi v priložnostni zloženki. Kot je za gradivo razstave še zapisal dr. Kozma Ahačič, Bohoričeva slovnica postavlja slovenski jezik na častno 9. mesto med evropskimi ljudskimi jeziki, ki so dobili svojo slovnico v sodobnem pomenu besede. Pred slovenskim jezikom sta jo v 15. stoletju dobila italijanski in španski jezik, v 16. stoletju pa potem še francoski, češki, portugalski, valižanski, poljski in pa nemški jezik. Zimske urice, kot Bohoričevo slovnico največkrat ljudsko imenujemo, so izšle 1584. leta, sočasno z izdajo slovenskega izvoda Biblije. Za dr. Kozmo Ahačičem smo se dogovorili oziroma smo ga zaprosili, da nam predlaga, kako naj knjigo odpremo, in je izbral stran, kjer je kar nekaj slovenskih besed zapisanih in potem njihove sklanjatve, tako da dejansko lahko zdaj v tej slovnici si ogledujemo stran, kjer je tudi kar nekaj slovenskih zapisov in si tudi pravzaprav vsak laik lahko prebere naše zapise. Slovnica je bila namenjena poznavalcem jezika in ni bila nikoli mišljena kot splošni jezikovni priročnik. V prostor, kjer se nahaja vitrina slovnico, so umestili še pogled na mesto Krško.
Gre sicer za mlajšo risbo, ki jo je naredil Janez Vajkard Valvazor tam v letih 1678-79 kot pripravo za grafiko, ki je bila potem izdana v okviru slave Vojvodine Krajinske. Odprtje razstave se je udeležil tudi evropski poslanec Franc Bogovič, ki je ob tej priložnosti povedal, da je ponosen, da lahko v Evropskem parlamentu v slovenskem jeziku nagovori 500 milijonov evropejcev. V 16. stoletju smo bili med prvimi 10 narodi tako po svoji slovnici, kakor tudi po tem, da imamo Biblijo v slovenskem jeziku in takrat smo se pravzaprav zapisali tudi na ta evropski zemljevid. Razstava originalnega Bohoričevega dela predstavlja sklepno dejanje Bohoričevega leta. Z umestitvijo izvirnika v razstavišče Mestnega muzeja Krško pa smo Krčani, Brestančani, Posavci dobili priložnost, da pogledamo resnično v originalno delo Bohoriča, v slovnico, ki nas je zaznamovala in tlakovala pod slovenskemu jeziku, da ga danes govorimo in ga s pridom uporabljamo in smo nam ponosni. Razstava je na ogled do 21. marca. Zaradi gostovanja tega pomembnega knjižnega dela so v muzeju prilagodili odpiralni čas. Tako da je muzej odprt za obiskovalce od torka do sobote med 10. in 16. uro in tudi ob nedeljah med 12. in 16. uro. S tem želijo ogled razstave omogočiti vsem zainteresiranim, kljub omejitvam. Marca so tudi uradno predali uporabo objekt z 29 novimi oskrbovanimi stanovanji. Družba Kosta, ki je blok zgradila v sodelovanju z občino Krško ter stanovanjskim skladom Republike Slovenije, ki je tudi polovični soinvestitor naložbe, vredne 2,7 milijona evrov. 15 najemniških stanovanj je odkupil stanovanjski sklad, preostalih 14 občina Krško. Stanovanja so velika med 40 in 70 kvadratnih metrov in so namenjena bivanju starejšim nad 65 let, ki bodo imeli na voljo tudi stalno nego oziroma skrb, ter 24-urno intervencijsko pomoč. Oddali so jih 24, 5 je še prostih. Moram reči, da me je povpraševanje presenetilo, kajti že pred tem smo naredili anketo, koliko bi bilo ljudi zainteresiranih, da bi prišli svojih hiš ali drugih oblik stanovanja v varovana stanovanja in odziv niti ni bil tako visok, ampak kljub temu smo se za ta projekt odločili. In na koncu moram reči, da je bil odziv res presenetljivo visok in mislim, da tudi teh 5 stanovanj ne bo noben problem oddati. Gradnjo oskrbovanih stanovanj je sofinanciral stanovanjski sklad na osnovi programa sofinanciranja zagotavljanja stanovanjskih enot za starejše osebe med letoma 2017 in 2020. Stanovanjski sklad Republike Slovenije je soinvestitor pri tem projektu do polovice, oziroma 15 stanovanj, bo v lasti Stanovanjskega sklada Republike Slovenije. Upravljala bo pa v bistvu občina in tudi oddaja teh stanovanj bo šla preko občine Krško. Stanovanjski sklad je omogočil, imeli smo možnost še 25% sofinanciranja, to pomeni, da nas je financiral, onda banke nismo bile potrebne. Z občino je pa bilo dogovorjeno, da ko bojo stanovanja gotova, da se to odkupijo z DDV-jem in vsemi ostalimi stroški. Investicija je približno 2 milijona 700. V družbi Kostak so z načrtovanjem izgradnje oskrbovanih stanovanj v Krškem pričeli v letu 2019. Gradbeno dovoljenje so pridobili v januarju lani, v začetku marca so pričeli z gradbenimi deli, ki so jih končali po terminskem planu in še konec lanskega leta v decembru pridobili uporabno dovoljenje. Od momenta pridobitve gradbenega dovoljenja do pridobitve uporabnega je poteklo točno nekje eno leto. In uporabniki želim, da čim dlje in čim bolj veselo in kvalitetno živijo v teh stanovanjih. Vsa stanovanja so najemna, najemnine znašajo nekje okrog 180 do 280 evrov, pač odvisno od velikosti stanovanja. Vsa stanovanja imajo bivalni prostor s kuhinjo, dnevno sobo, spalnico, kopalnico, shrambo in jih je mogoče naknadno opremiti za invalidne osebe brez dodatnih gradbenih posegov. Dve bivalni enoti pa sta že prilagojeni gibalno oviranim stanovalcem. Kot dodaja krški župan, so potrebe med starejšimi občani zelo različne, varovana stanovanja pa samo ena izmed možnih oblik bivanja zanje. Seveda imamo tukaj še dom starejših, potem imamo tudi pomoč na domu in tako naprej, tako da vsemi temi ukrepi so neke potrebe zadovoljene, ampak zadeve se spreminjajo dnevno
in seveda tudi glede na to je pač ta odziv in ta možnost, ki je dana s temi varovanimi stanovanji, je seveda zelo, zelo dobrodošla. Prvi najemniki naj bi se v nova stanovanja usedili v aprilu. Nizke temperature, ki smo jim bili priča v začetku aprila, so znova prizadele sadovnjake, ki bodo obdelni ali ves pridelek. Letošnja pozeba je bila uničujoča in obsežna, saj so nizke temperature na velikih površinah ustrajale tudi več ur ter povzročile resne poškodbe. Oceno škode je zaenkrat še težko napovedati, a kmetje niso optimistični. Zagotovo je blizu katastrofe, je po seriji hladnih dni in pozebi v nasadu jablan dejal Anton Koršič iz Arnovega Seda. Jaz mislim, da je škoda prej bliže 100% kot 80% izpadu, vendar moramo še kakšen dan počakati, da dobimo neke prve, malo realnejše ocene. Sicer pa dokaj realna ocena je lahko potem nekje konec junija po končanem junijskem trebljenju. Breskve so odcvetele, so oplojeno, kolikor je. Blodočim jabolke so pa prvi cvetovi odprti, ti so pa zelo navarni, da so pozebli. Naslednje bomo pa videli. V naravi je to težko reči, ker lahko je eno leto tako, drugo leto se pa čist obrne. Ne? Kakšno leto majhna pozeba je škodila, včasih pa večja oziroma nižja temperatura pa je ostalo tudi. Sam ne pomnim, da bi bilo v takem rastnem obdobju kdaj tako hladno, pa toliko časa. Ne? Moramo vedeti, da so bile negativne temperature 13-14 ur skupaj, to je skoraj teoretično nepojemljivo. Da stanje ni nič kaj rožna, to zatrjuje tudi direktor Eurosada. Zelo smo zaskrbljeni, dve ekstremni pozebi, danes tretja klasična, tudi močna, zagotovo bo pustilo veliko posledic, seveda je nemogoče ocenjevati, ker še niti ni končano. Se pa bojimo, da bo škoda ogromna. Sadjarji so se, da bi zavarovali pridelek, posluževali različnih ukrepov. Glede na to, da imamo mi pač v zelo težkih pogojih, na izrednih strminah, večina nasadov, je bil edini ukrep, ki smo ga lahko nadeli, bil to, da smo poškropili z raznimi krepilci, ki nam jih strok, krepilci, pospeševalci rasti, ojačevalci rasti, se pravi algami in aminokislinami. To pač, kar nam stroka priporoča, ali to kaj pomaga ali ne, to bomo videli. Vode nimamo, da bi orošovali. Kurjenje v takih strmih terenih ni primerno. Torej po literaturi sem poškropil z drinom in zdaj ko se bo spet vreme tole otoplilo za par dni, bom spet dal. To je eno hranilo in da se drevo oziroma plod ojača. V sadovnjaku Eurosada se odzivajo preventivno proti pozebi zelo učinkovitim sistemom oroševanja. Orošujejo približno 25% površin in ta pridelek bodo, kot kaže, lahko rešili. Seveda je to vsaj neka osnova, kjer se lahko pričakuje količinski in kvaliteten pridelek, in pa upanje, da bo vsaj na kakšni lokaciji še kaj ostalo. Nažalost je pa ta pozeba tako širom po Sloveniji kot širom po Evropi. Mislim, da tako močne pozebe v Evropi ne pomnimo. Za naložbo so doslej namenili 1,8 milijona evrov, dodaten strošek znaša črpališče. Eurosat namerava omenjeni sistem razširiti. In verjetno bo dobilo prednost pred ostalimi investicijami, naj si bo obnove, ker enostavno delati nove sadovnjake brez namakanja in pa orošovanja očitno ni več prihodnosti. Spomladanske pozebe so namreč v zadnjih letih postale stalnica. Da je situacija v sadovnjakih zares kritična, pritrjujejo tudi ocene strokovnjakov, ki pravijo, da je pozeba ponekod vzela ves pridelek sadja. Če gremo samo skozi sadovnjake, situacija je resnično kritična. Že samo teoretično, ne, bi lahko rekli, da če sporedno pogledamo tiste teoretične podatke, pri katerih temperaturah vsaka sadna vrsta v tem razvojnem obdobju, ne, bili so popki, bili so cvetovi, bili so že plodiči, kdaj je tako prizadeta, da pravzaprav vse propade, smo na čisto vseh lokacijah v Posavju presegli ta minimum. To se pravi, povsod so bile temperature nižje, kot jih teorija postavlja za tist minimum, ki
ki jih neko drevo, ki jih neka sadna vrsta še prenese. Teoretično bi torej lahko rekli, da ne bo nobene breskve, marelice, hruške in nobenega jabolka. Po najbolj optimističnem scenariju pa sadjarji lahko pričakujejo približno 10-20% pridelka. Jaz pričakujem, da bomo morda imeli v sledovih nekaj jabolk in morda nekaj hruške tistih nasadih, kjer se je kurilo, kjer se je dimlo, ampak to res v sledovih. Je pa res, ne, da je tudi ta pozeba nas je naučila, da je edina prava, bom rekla, obramba pred tovrstnimi temperaturami je orošovalni sistem, ampak tega imamo v Posavju zelo malo. Ne. V bistvu je to vse skupaj malo pod 70 hektarov, kar je zelo malo. Brencetova sadjarje poziva naj ne glede na pozebo nadaljujejo z nego drevja. Po oceni pristojnega ministrstva je škoda po pozebi primerljiva s škodo, ki je nastala v letih 2016 in 2017 in naj bi znašala do 50 milijonov evrov. Minister Podgoršek je dejal, da bo država prizadetim pomagala z različnimi ukrepi, oprli pa se bodo na izkušnje preteklih pozeb. Ekstremne temperaturne razlike, kot smo jim bili priča, imajo izreden vpliv tudi na čebelarstvo, nam pojasni predsednik Čebelarske zveze Krško. Bojijo se, da bo predvsem izgubljen ves pridelek akacije, ki predstavlja približno 30% vse paše. Kar se tiče akacije, sedaj iz terena še nimamo povsem natančnih podatkov, v kolikšni meri je prizadeta. Vsekakor pa iz izkušenj iz prejšnjih let vemo, da je akacija izredno občutljiva na nizke temperature in je verjetnost pozebe akacije zelo velika. Ne? Kar pomeni, naša skoraj najpomembnejša paša akacijeva je zelo vprašljiva v letošnjem letu. Če to merimo v donosih medu, glede na to, da je akacija ena pomembnejših slovenskih paš, lahko že zdaj z gotovostjo relativno natančno ocenimo vsaj za 30% manjši donos medu. Drugi problem, ki je posledica tokratne pozebe, je zaustavitev razvoja čebelje družine, ki posledično pomeni, da bo v času medenja akacije čebel manj in bodo na ta račun tudi donosi manjši. Po krški občini ostajajo problem tudi obstoječa in nenehno nastajajoča tako imenovana črna odlagališča. V preteklosti so jih precej sanirali, a so se odlagališča znova pojavila tudi na očiščenih lokacijah. Obiskali smo nekaj točk na Krškem polju. Ja, zdaj trenutno se nahajamo na občinski parceli. Ta del je ponavadi poln odpadkov. To občina redno skrbi, da se odvaže, sicer je bilo tukaj že ne vem koliko odpadkov. Seveda pa na zasebnih parcelah pa občina ni nobene pristojnosti za javnim denarjem čistiti pač teh odlagališč, teh črnih odpadkov. In tam je pa v bistvu tako, ne? Če se ugotovi kršitelj, se zoper njega vodi postopek, kar je pa navadi zelo težko, ker če ga ne dobiš na kraju samem oziroma v času dejanja, je zelo težko povezati s kršiteljem pač določene odpadke. Če pa pač potem ne se ne najde kršitelj, v bistvu je pa odgovoren lastnik zemljišča. In zdaj lahko si pogledamo noter par teh parcel, kjer so zasebni lastniki, kjer se je že večkrat čistilo, tudi občina z temi akcijami spomladanskimi, tudi srednja šola Krško je vsaj dvakrat pristopila k tem čiščenju in je bilo, zadeva je bila počiščena v bistvu do zadnjega odpadka, ampak se boste si zdaj videli v bistvu kakšna situacija zopet po recimo dveh letih. To je primer enega od odlagališč. Gradbeni material, bela tehnika, avtomobilski deli, salonitna kritina. Gre za prizore, ki so na črnih odlagališčih zelo pogosti. To odlagališče je bilo večkrat čiščeno, tudi s temi prostovoljnimi akcijami. Srednja šola v bistvu je to čistila, občina je zagotovila pač te posode, kontejnerje, da se je to pospravilo. Bilo je očiščeno v bistvu do zadnjega odpadka, ampak se pravi, zdaj po kakšnih dveh letih je potem to ponovno. Ne? Večji del so to po naših občutkih romski odpadki oziroma odpadki, ki jih povzročajo Romi oziroma puščajo, del je pa seveda tudi od ostalih krajanov. Podobna situacija tudi na teh parcelah zraven, tudi v onem delu. Zakaj je ta lokacija interesantna? V bistvu prvi zaradi tega, ker ni obdelana, drugo, ker je toliko odmaknjena, da pač se zelo težko v bistvu videti z katerekoli lokacije, če nisem na tem mestu, pač težko odkriješ povzročitelja. Ne? Črna odlagališča se pojavljajo ves čas. Se počistijo, zopet nastanejo, potem seveda v enem
daljšem obdobju je potem spet toliko tega. Ne? Se pravim, to je bi rekel ves čas, ne? Če recimo naša inšpekcija deluje na tem področju 11 let, je bi rekel od tega časa naprej v bistvu ves čas zaznavamo, vsaj trikrat je bilo v tem času počiščeno, ampak se pravim, enostavno se, ne vem, spod težko je logično pojasniti, zakaj se to dogaja, ob vseh teh možnostih oddajanja odpadkov, da se še vedno to dogaja, mislim, tudi kdor sem pripelje, se sigurno zran kakega ekološkega otoka pelje, 5 kilometrov stran je zbirališče, ne, za odpadke, spravim, nerazumna dejanja za normalnega človeka. Približno 100 metrov stran naletimo na pogorišče odpadkov. To so glavnem plastični deli avtomobilov, ki jih odvržejo in potem zažgejo. Ne. Seveda, kaj to povzroča v naravi, vemo. Je pa se pravi zelo težko tu nekako prijeti do kršiteljev, ker to se dogaja v bistvu v času, ko se pač predvijajo, da nekogar ni. Dejstvo je tudi, da je toliko umaknjena zadeva, da prežgejo potem in se umaknejo in pač potem naslednji dan samo pogorišče še ostane. Ne. Velikih masovnih črnih odlagališč, kot smo jih poznali v preteklosti, sicer zdaj ni, dodaja Cerjak. To so glavno občine pristopile k tem reševanju. Vložene so tudi evropske sredstva, da so se ta največja odlagališča počistila, ampak ostajajo pa konstantno take situacije kot to. Ne. Teh je pa v bistvu ves čas, ne? In ves čas se te stvari počistijo, pa zopet nastajajo, počistijo, zopet nastajajo. Pač gre za stanje duha ali pač stanje osveščenosti. Žal se stvari ne spreminjajo na bolje po, bi rekel, po lokacijah. Je količinsko manj definitivno. Tudi se pravi, se komunale, v bistvu vseh posavskih občin so grejo nasproti, urejajo in te ekološke otoke oddajo, v bistvu je možno praktično vsak dan v teh zbirnih centrih, pa vendar je to ena skrajna situacija, ki jo zaznamo ves čas. S sogovornikom se odpravimo na lokacijo, kjer je bilo pred leti eno največjih črnih odlagališč v Posavju. Zdaj je tam stanje povsem drugačno. Pred leti je v bistvu bila to gramozna jama, kjer se je od leta in leta vozilo razne odpadke. To je bilo v projektu, mednarodnem projektu, očiščeno in potem v bistvu tudi lastnik je potem zagotovil, da se je zadeva sanirala v tej mere, da se je ta jama zasula in potem zdaj je danes je tu njiva. Prej bilo pa se pravim, konstantno so bili tu odpadki. Na robu te parcele je bil manjši gozdiček, borov gost in tudi za tisto lokacijo so še potem, še vedno smo odkrivali odpadke, no kar se je v bistvu tudi to uredilo, je zdaj že nekaj let mir. V mednarodni projekt sanacije odlagališča sta bili vključeni Krška in Brežiška občina. V njegovi neposredni bližini pa se nahaja še eno veliko odlagališče. To odlagališče je bilo očiščeno tudi v tem mednarodnem projektu, kot že takrat, tista prva lokacija, s tem, da se je potem ponovno spostavilo veliko črno odlagališče. Potem je pa v bistvu občina Brežice zagotovila, da so se ti odpadki odstranili. Lastniki v bistvu potem v zasebnem partnerstvu potem zdaj to urejajo, da se zasuje in da se potem spet spostavi neko obdelovalno površine, na podlagi kateri potem se računa, da teh odpadkov več ne bo. Gre za dolgotrajen projekt, saj gre za velike površine. Kot dodaja sogovornik, je to ena boljših rešitev, saj lokacijo spremenijo v kmetijsko površino. 22. april je svetovni dan zemlje, ki ga vsakodetno z različnimi dogodki obeležijo tudi v Krški občini. Obiskali smo enoto Pika Nogavička, vrtca Leskovec, kjer so na ta dan zasadili drevo. Moja mami ima takšno, sem takšno drevo ima, ampak ima to rdečo. Rdečo ima? Jaz imam doma slive, ko jih skupaj drži ena spaga. Takšna, kot imate vidi. Takole so otroci pomagali pri zasaditvi drevesa ob vrtčevskem igrišču. Sadimo drevo. Zakaj? Da bomo imeli senco. Da bomo spodaj brali knjige.
Da bomo lahko drevesno hisico na njem zgradili, če bo večjo. Ko bo drevo zrastlo, ko bo listi zrastel, pa odpadlo, bomo mi lahko živalice naredili z listov. V Leskovškem vrtcu so tudi letos, kot vsako leto na Svetovni dan Zemlje, pripravili nekaj aktivnosti. In v ta namen bomo tudi letos posadili drevo, za katerega bomo potem skrbeli. Je pa naš donator oziroma sponzor HPG Brežice, drevesnica, ki se ji zahvaljujemo, da so nam to drevo podarili. Pridružili so se Karitasovemu projektu Tek podnebne solidarnosti, v sklopu katerega otroci tečejo v solidarnosti do ljudi v revnejših, predvsem afriških državah, ki jih posledice podnebnih sprememb najbolj prizadenejo. V projektu Tek podnebne solidarnosti že od najmlajše skupine do najstarejše smo obeležili s tekom in si zapisali kilometre, prav tako pa smo v ta projekt vključili tudi starše in s tem način nekako prispevali k izboljšanju oziroma kvaliteti našega planeta. V vrtcu se sicer skozi vse leto in ne le 22. aprila trudijo, da najmlajšim približajo vrednote, vedenje in življenjske navade, ki so potrebne za ohranitev našega planeta. Med drugim se pogovarjajo o pomenu pitne vode, ločujejo odpadke in varčujejo z električno energijo. V prostovoljnem gasilskem društvu Smednik, ki letos obeležuje 60-letnico, so se maja razveselili novega gasilskega vozila s cisterno, ki omogoča tako gašenje kot reševanje. Novo vozilo pa so dobili tudi videmski prostovoljni gasilci. Poglejmo. Tukaj imamo izpihovalec. Imamo orodja, ki pravijo napadalci na notranje napade. Tukaj so zaboji z vrmi. To je črpalka. Nova gasilska avtocisterna je za člane prostovoljnega gasilskega društva Smednik velika pridobitev. To je za naše društvo avtomobil, s katerim greš na požarišče in v danem trenutku z posadko 8 ljudi lahko že veliko upraviš dela. Ne? Imamo vse v enem vozilu za reševanje in gašenje. Ja, v letošnjem letu smo v bistvu dobili 3 nova vozila. Eno vozilo je že prišlo na začetku letošnjega leta za PGD Krško, isto GVM kombi vozilo. V današnji dan pa je, še bolj slavnosten, ker smo dobili po prvič v zgodovini Gasilske zveze Krško novo vozilo, novo cisterno GVC 1625, pa bom rekel malo bolj posodobljeno, pa bolj opremljeno vozilo za moštvo, za PGD Videm, cisterno ima pa PGD Gasilsko društvo Smednik. Investicija v gasilsko avtocisterno je znašala 243 000 evrov, od tega sta Gasilska zveza in občina prispevali 90%, preostalih 10% pa je krilo prostovoljno gasilsko društvo Smednik. Vrednost samega kombi vozila pa je znašala 36 000 evrov, dodatnih 14 000 evrov je nanesla gasilska oprema, signalizacijo, 70% vrednosti sta primaknili občina in Gasilska zveza, 30 pa prostovoljno gasilsko društvo Videm ob Savi. Veseli me, da sta obe društvi, se pravi PGD Videm, pa tudi prostovoljno gasilsko društvo Smednik, oba dobila nova vozila, s tem, da je seveda Smednik dobil bistveno večje vozilo in bolj za večji namen, ampak to sodi v sklop prenove naše gasilske flote. Namreč že kakšno leto ali dve nazaj smo se dogovorili, da bomo na naslednjih 10 letih pomagali prenoviti celoten vozni park. Izvršili so prekategorizacijo prostovoljnih gasilskih društev, načrtujejo pa še posodobitev tako skupinske kot individualne gasilske opreme. Letošnja dirka po Sloveniji bo ostala v spominu marsikateremu Posavcu, saj je tretja etapa potekala po naših cestah. Najboljši kolesarji na tisoče kolesarskih navdušencev ob vsej trasi so v petek doživeli izjemen športni praznik. Ne gremo z njimi, ker mi bomo prej v Krškem kot oni. Mi moramo do Krškega samo pol ure. Ja, oni rabijo pa 4 ure, recimo, ne? Kaj mi ne moramo se z njimi kosati. Ne? So prepočasni za nas. Ne?
mi bomo tlele, še bomo za njimi, to jih prehitimo, ne? Ne more, ne gre tako. Ne? Kolesarsko okrašeno mesto pobarvano kolesa, badoni zastave. Brežice so bile pripravljene na štart. Brežica se počutim zelo dobro. To se pomeni, da je vedno štajerska, tako da sem zelo ponosen, da sem tu danes. Tako je bilo v kapelah. Pripravili smo, da bomo navijali za kolesarje. Za koga navijaš? Za Pogija. Pogija. Za Tadeja. Kačarja! Dej, moto, dej! Dej, moto, dej! Navijali so tudi na gradu Reichenburg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Krajani Velikega Podloga so kolesarsko karavano pozdravili pri tamkajšnjem rondoju. V športnem društvu imamo pač eno skupino kolesarjev, ker smo glih v času korone se to nekaj zaživelo. In zdaj, ko ta je vsa euforija, smo rekli, da če gre tur čez našo vas, treba pač nekaj posebnega narediti, tako da smo na to temo nekaj pripravili in zdaj čakamo na tekmovalce, ko prihajajo. Taga sprejema niso še ni nikdar doživeli. Nikdar. Tour de France to ni neš, Tour de Slovenija, to je tour zakon. Tour de Pudlak. To je zakon, ne. Dirka je ratala super, ker tako še nismo videli pa nas v Krškem, tako da hvala Bogu, da je ratalo, da je vreme zdržalo, pa upamo, da bojo naši ostali na prvem mestu, drugače pa tako naprej. Super, super. In velik ljudi kljub koroni. Tako da vsaj nekaj pozitivnega. Mislim, da je super proga, da tudi spoznajo naše kraje, ki so ful lepi. Tadej Pogačar, navijajmo se najle za Penino in za Tadeja. Pogi.
dobra, dobra. Srečno! In v soboto in v nedeljo. Dame in gospodje! Jaz sem da danes prišla na tekmo in sem pa videla bogatirja, pa sem dobila podpis. Kolesarja je na cilju pričakal Matija Gubec, pa tudi v slovensko trobojnico pobarvano retro kolo, ki je delo Romana Blatnika. Sem najdel odličen prostor, kjer sem ga gor lociral, tako da, da se tudi po tej strani malo, da se vidi, da je krško kolesarsko mesto in da tudi predstavljamo kar dober delež kolesarstva v Sloveniji. Blatnik je navdušen rekreativni kolesar, je vsakoletni udeleženec kolesarskega maratona Franja, ki letos praznuje 40 let. In sem tudi pobudnik in organizator te skupine kolesarjev, ki so to Franjo vseh 40 let vozimo in nažalost nas je letos samo še 10. Tako da letos Franja mi obeležujemo, naš prispevek je 40 let za 10 kolesarjev za 40 let maratona Franja. Ob celotni progi je bilo izjemno vzdušje, veliko dela pa je bilo tudi za organizatorje. Pri izvedbi so sodelovale tudi domače družbe. Pomagali smo tako operativno, to je pri pripravi občinskih cest, ostalih prometnih, neprometnih površin, prireditvenega prostora in infrastrukture, kot tudi sponzorsko. Verjamemo, da bo dirka uspela v celoti, da bo s tem v svet poslan signal o lepoti in gostoljubju kraja, regije, države. Dogodek je seveda izjemna promocija. Letošnja tretja etapa dirke po Sloveniji je bila namreč prva s štartom in ciljem v Posavju in bo kot taka zagotovo ostala zgodovinski kolesarski praznik. V Velikem Podlogu so zaključili z ureditvijo komunalne infrastrukture v skupni dolžini dobrih 2 kilometrov. Naložbo, ki je stala 1,6 milijona evrov, je občina v celoti financirala iz občinskega proračuna. Takole z vožnjo skiroji po novo urejeni cesti so tudi uradno odprli ureditev nove komunalne infrastrukture v Velikem Podlogu. Krajani so poleg novega kanalizacijskega sistema pridobili še novo omrežje cestne razsvetljave, obnovljen vodovod in novo širokopasovno omrežje. Tudi kraj je s tem dobil novo podobo, pa tudi tiste zadeve, ki so nas prej težile, neke ozke ulice in tako naprej, smo zdaj s to ureditvijo sanirali, tako da mislim, da smo lahko zelo zadovoljni, no? Mi in krajani seveda te vasi. Bilo je po rekordnem cajtu, res narejen, tako da, kar se tega tiče, vsa čast. Smo pa zadovoljni, ker imamo vse urejen, vse zamenjen. Pošiljali bomo tist, kar imamo večka, v dolino še bolj nizko, kot smo mi. Dela so potekala od lanskega podjetja, uporabno dovoljenje pa so pridobili v začetku maja. Gre dejansko za večjo naložbo v ta sistem, sicer cirka 1,6 milijona evrov. Gre pa pravzaprav za nek način za drugo fazo ali pa nadaljevanje izgradnje kanalizacijskega sistema v tej krajevni skupnosti. Z ureditvijo sistema v krajevni skupnosti Veliki Podlog bodo še nadaljevali, je dodal Stanko. Sicer je potrebno sistem izpeljati še vse do Pristave in pa na drugi strani do Gržeče vasi. To pomeni, da imamo še kar za nekaj časa, kar nekaj let dela, kajti gre za precej velike naložbe in jih tudi občina tako enostavno ne zmore, ampak ker to financiramo vse iz lastnega proračuna, pa za to potrebujemo določen čas. Zdaj seveda je vse na strani investitorja. Upamo, da se bo nadaljevalo. Zdaj terminskega plana nimamo, sredstva še niso zagotovljena. V Velikem Podlogu pa občina Krško dela nadaljuje z izgradnjo nove podružnične osnovne šole in vrtca, ki naj bi bila dokončana čez eno leto. 7. junija občina Krško praznuje svoj praznik v spomin na prve padle krške borce in vrnitev izgnancev. Ob prazniku so v Krškem kulturnem domu pripravili slavnostno akademijo s podelitvijo priznanj in znakov. Veliki znak je prejela družba Kemo Kovina. Prijeli so ga ob 30-letnici delovanja družbe in kot je dejala direktorica Nataša Unetič-Tomše, jim ta predstavlja priznanje za ves dosedanji trud. To je v bistvu neka taka nišna dejavnost, ki ni običajna ali pa bom rekla redko, kdaj se kdo odloči, da samostojno jo opravlja.
tako da ja, veliko pomen, če te nekdo prepozna in prepoznavaš svoj trud. V podjetju s 14 zaposlenimi se ukvarjajo specializirano dejavnostjo protikorozijske zaščite, torej peskanja in barvanja v kovinski industriji, dedujejo pa predvsem v strojegradnji, gradbeništvu, prevozništvu, ladjedelništvu in železniški industriji. Prisotni smo predvsem v Posavju, v Dolenjski, pa tudi po celi Sloveniji. Ogromno se pa dela s partnerskimi podjetji, v kooperacijah, v mreženju, tako da večina izdelkov oziroma skoraj vsi izdelki grejo v izvoz. Poleg velikega znaka so podelili še znake občine Krško, ki so jih prejeli Mirjana Marinčič, Branko Strgar, Helena Španovič in Jože Kodela. Slednji za razvoj vinogradništva in vinarstva v vinorodnem okolišu Bizeljsko-Sremič. Jaz, ko sem zvedel oziroma, ko sem jo predlagali, vas sem mogel podpisati, sem bil res tak prijetno presenečen, bi rekel, ker to ni zdaj kar nekaj taga, tako da je to verjetno tudi priznanje, to, ko se z vinogradnikom trudim za ta svoj trud. Moram pa povedati na tem mestu, da s tako ekipo, ko jo imam, brez te ekipe, tak ne bi zmogel vsega tega, kar smo dosegli. Tako da ta znak mi res mi nekaj pomeni za nazaj, pa tudi pa za naprej. Na slavnostni akademiji so podelili tudi 12 jubilejnih priznanj. Sicer pa je občinski praznik tudi čas za analizo dela v preteklem letu. Prvo veselje mi je, da smo letošnje leto oziroma to leto med enim in drugim praznikom preživeli ustvarjalno, na kljub težavam, ki jih je povzročala pandemija, pa vendar investicije so tekle normalno. Pravzaprav je celotno poslovanje teklo, tako kot smo pričakovali in dosegli smo pravzaprav skoraj vse začrtane cilje. Tako da tudi letošnje leto, ki je bilo sicer še nekoliko bolj zaostreno, je potekalo vse v redu, tako da lahko rečem na občinski praznik, se lahko veselimo marsikatere nove pridobitve. Stanko se je v svojem nagovoru ozrl v zadnje desetletje in ob letošnji 30-letnici samostojne države dejal, da med tem, ko uresničujejo kratkoročne cilje, vse skozi razmišljajo desetletje naprej. Pred nami je novo prelomno obdobje za našo lokalno skupnost, ki ga bo gotovo generirala gradnja drugega bloka jedrske elektrarne. Kot naložba nacionalnega pomena bo za Krško predstavila nov ključen korak na daljnem razvoju. Slavnostni govorec je bil generalmajor Ladislav Lipič, ki je spomnil na čas osamosvojitve in nastanka slovenske države. Letošnje leto je gotovo čas za premišljevanje. Premišljevanje o naši samostojnosti in enotnosti, kajti letošnje praznovanje je namenjeno ravno omenjenima vrednotama, ki bi morali biti večni vrednoti. Posebej izpostavljam ravno enotnost, ki je bila velikokrat izgovorjena, vendar v zadnjih letih premalokrat doživeta. Pogoj za enotnost je zaupanje. In takrat, leta 1990 in 1991, nam zaupanja ni manjkalo. Zaupali smo drug drugemu, zaupali smo v takratne inštitucije in modro vodeno politiko. Za slovesno vzdušje na slavnostni akademiji, ki je zaradi epidemije potekala v okrnjenem obsegu, so poskrbeli člani godalnega kvarteta glasbene šole Krško in Rajhenburški oktet. Spoštovani gledalci in gledalke, to je bil medletni pregled dogajanj v občini Krško. Hvala za pozornost in nasvidenje.